Lepo zdrav sem skupaj. Znani rek, da po dežju vedno posije sonce, gotovo drži. Sama sem v življenju to velikokrat izkusila, ko pride situacija in ne najdeš tako izhoda. Vendar jaz osebno vedno verjamem, da izhod obstaja, vedno je nekaj luč in nikoli, dokler živimo, ni tema večna. Vsak tunel ima izhod, saj se vse nekje začne in nekje konča. In zame najlepše pri tem reku je to, da se ob dežju in soncu vedno rodi še mavrica, saj prav mavrica v življenju pričara najlepše trenutke in da posebno barvitost in pestrost našemu življenju. Tako pa si poglejmo, ali nas morda v naslednjih dneh čaka mavrica. Včerajšnje padavine so na Slovenijo prinesle spremembe. Na radarski sliki se lepo vidi, kako hitro so prišle naše kraje, za njimi pa se je od severovzhoda žal začel dotekati hladnejši zrak, kar pa je pomembneje tudi bolj suh zrak. Torej nas naslednjih dneh čaka bolj sončno vreme. V naslednjih urah se bo nadaljevalo stabilno vreme, tako da po noči in jutri dopoldne pričakujemo kar nekaj jasnine, no popoldne pa se bo po notranjosti države nabralo nekaj oblakov, ki pa padavine srečo ne bodo nosili. Bo pa hladno po noči. Temperature se bodo do jutra spustile kar blizu ledišča, to velja posebej za sever države, topleje pa bo seveda na Primorskem. Po dnevi pa se bo ogrelo mečkan bolj kot danes, okoli 16 stopinj pričakujemo v središču Slovenije, na Primorskem pa lahko tudi kakšno stopinjo več. Nekoliko topleje pa bo potem tekom vikenda, ko se bo nadaljevalo stabilno sončno vreme z dnevnimi temperaturami tudi nad 20 stopinj. Malce slabše razmere pa se nam obetajo predvsem v ponedeljek, ko bo spet možen dež. Ja, kot smo videli, bodo dnevi in na srečo toplejši. Kar pa za večere žal ne moremo obljubiti. Zato pa vam svetujem, da se pogrejete v toplem objemu ljubljene osebe in če ne, drugače vam bo toplo vsaj pri srčku. Tako, to bi bilo od mene vse. Jaz vam želim samo še lep preostanek večera. Lepo se imejte, radi se imejte. Mi pa se vidimo ponovno jutri.